Reli je disciplina avtomobilskega športa, ki ima v Sloveniji posebno mesto in je pri nas tradicionalno izjemno priljubljena. Zaradi razmeroma bogate in pestre zgodovine, prepoznavnih in uspešnih dirkačev ter dobro organiziranih prireditev, ki so zelo priljubljene tudi med tujimi posadkami. Kot vsa avtošportna prvenstva, tudi slovenski reli oziroma bolje rečeno slovensko državno prvenstvo v reliju doživlja različna nihanja v kakovosti zasedbe, številčnosti zasedbe in številčnosti prireditev. Ampak verjetno bi mi domači ljubitelji avtošporta pritrdili, da je slovenski reli v zadnjem desetletju na res visokem nivoju. Prepoznavnim obrazom so se pridružila nova imena, mladi in hitri dirkači, ki s svojimi predstavami navdušujejo občinstvo doma, pa tudi vse pogosteje na relijih v širši regiji. Za dvig kakovosti slovenskega relija je zaslužna tudi rast števila posadk, ki nastopajo z dirkalniki razreda Reli 4. No in dirkalniki tega razreda so s svojim razmerjem med ceno in pa zmogljivostjo kot nalašč za dirkaške bitke na slovenskih cestah. Pa poglejmo, za kakšen dirkalnik pravzaprav gre. Spoznajte Opel Corso Reli 4. V čem je ta dirkalnik drugačen od serijske Opel Corse, ki jo vidimo tam? Mislim, po mojem se že takoj opazi sam motor, da nekako malo drugače gleda. Sama napeljava, potem imamo turbinski polnilnik, ki je dosti večji, potem pa intercooler, pa še en dodaten ventilator in pa sekvenčni menjalnik. Prostornina je enaka kot pri serijskem, se pravi 1300 kubičnih centimetrov. Proizvede enih 210 konjskih moči. Podvoze je nastavljivo, se pravi lahko nastavljamo samo kompresijo in pa vračanje amortizerja. S tem lahko prilagodimo avtomobil na različne podlage. Za kakšne zavore gre pri tem avtomobilu? Gre za 4-batne dirkalne zavore, imajo dodatno zračno hlajenje in pa sami diski so tudi malo bolj zmogljivi, večji, kar pa pripomore k samim performancam avta. Že sama notranjost je dosti spremenjena od serijskega. Prvo, kar vidimo, je rollbar za samo varnost in pa togost karoserije. Potem imamo školjkaste sedeže in pa 6-točkovne pasove. In pa mogoče te dve ročki, eno je sekvenčni menjalnik, eno ročna zavora. Kakor vidimo, ni nobenih komfortnih dodatkov, tudi same klime ni v avtomobilu. Imamo eno prezračevanje, ampak to je res samo piha zrak. Koliko se segreje v dirkalnem avtomobilu? Med dirko poleti recimo? Tudi do kakšnih 50-60 stopinj pride, ampak se da preživeti. Najboljše, da gremo avto kar preizkusiti. Ampak še preden ta Corsa zarohni na tem zaprtem poligonu Blagomix v Logatcu, pa poglejmo, kdo pravzaprav sestavlja posadko, ki s tem dirkalnikom tačas izjemno uspešno nastopa v slovenskem državnem prvenstvu. Mark Škulj in Pia Šumer sta na začetku letošnje sezone v svoji kategoriji še nepremagana. Gre za tako imenovano Divizijo 2, ki pri nas tako rekoč velja za najhitrejšo divizijo, kjer nastopajo dvokolesno gnani dirkalniki. In v tej konkurenci Mark in Pia nista dobila le obeh dosedanjih letošnjih relijev, ampak kar vse hitrostne preizkušnje. Nekako sam reli se začne, odvisno spet od dolžine, kakšen dan, dva pred samo dirko, kjer naredimo v bistvu popis trase. To je tudi eden ključnih delov, da si nekako hiter in pa da se dobro počutiš v avtu, da verjameš svoje zapiske, pa tudi sam avto, da je preščiven pred dirko. In ko smo že pri temeljiti pripravi na reli, zato je v tej dirkaški ekipi zaslužna tudi sovoznica. In delo sovoznice oziroma sovoznika na reliju nima le vloge natančnega branja zapiskov in sledenja časovnim kontrolam, pač pa je vloga tudi psihološke narave. Voznik je nekako tisti, ki je šef v avtu in pač ti se moraš prilagoditi potem njegovim včasih tudi muham. Tudi moraš znati, kolikor je voznik takšen, da ga pač treba voditi, ne? V tem primeru je potem tudi potrebno pač prevzeti tisto, ampak moraš zaznatno, moraš nekako se potem tudi, kadar
so take situacije, znati mogoče malo nazaj potegniti ali pa prav odreagirati, da ga tudi malo z stres ali kako naj rečem, no, da se spet najde na pravi poti. Je treba Marka kdaj umiriti v avtu? Ne, to ne bi rekla. Včasih ga je treba kvečemo malo vzpodbuditi. Se pravi, on je karakter voznika, ki je zelo miren v avtu, če prav razumem. On je zelo miren, bi rekla, in rabi pa tisto malo, da se ga vzpodbudi, da se ga malo podžgeno. Po temeljiti pripravi pa je čas, da elektroniko tega dirkalnika prestavimo v dirkaški program. Vožnja reli dirkalnika je seveda povsem neprimerljiva z avtomobilom, ki ga vozimo v vsakdanjem prometu. Dirkaške pnevmatike in prilagojeno podvozje poskrbijo za bistveno boljšo odzivnost in oprijem. Tole glasno pokanje pa je predvsem zasluga anti-lag sistema, ki skrbi, da je pritisk turbine vselej v optimalnem območju. Tipka za road stage, se pravi za cesto ali pa za hitrostno preizkušnjo. S tem vklopimo anti-lag sistem. V sam izpušni kolektor se vbrizgava gorivo in s tem v bistvu omogočamo filanje turbine. In tako lahko tudi v bencinskem svetu dobimo bliskovito odzivnost pogona, ki smo je običajno vajeni od električnih avtomobilov. No, in ker o instantnosti navora, močnih sunkih in pospeševanju danes kar pogosto teče debata, pa za konec ta različna pogona kar postavimo bok ob bok. Preverjajmo električno, bencinsko in dirkaško bencinsko korso.